Ustanovitelj Wikileaksa Julian Assange je v ponedeljek dosegal pomembno zmago v dolgotrajni sodni bitki proti izročitvi Združenim državam Amerike. Dva londonska sodnika sta Assangeovi pravni ekipi dovolila priziv, da se lahko v Združenem kraljestvu ponovno pritoži proti ekstradiciji. To je dobro, zelo dobro znamenje. Mislim, da bi morala ameriška administracija to sprejeti kot trenutek, ko bi morala primer opustiti in ga zaključiti, se distancirati od tega podlega postopka, ki ga Bidenova vlada ni pričela in bi ga že zdavnaj morala končati. Sodniško odločitev so pričakovali kar cele 3 mesece potem, ko je februarja letos potekala dvodnevna obravnava priziva zoper razsodbo Visokega sodišča. Slednje je junija lani zavrnilo vseh 8 razlogov Assangeove pritožbe proti izročitvi v Washingtonu. Razsodba predstavlja pomemben mejnik. Visokemu sodišču bomo predstavili življenjsko pomembno vprašanje, ali naj nekoga izročijo Združenim državam zaradi objave resničnih in objave vrednih podatkov v nezaslišanem postopku, ki ga vodijo ZDA. ZDA bi še pred izročitvijo morale zagotoviti, da bo Assange, če bi bil izročen, varen pred smrtno kaznijo in da bi se na sodišču, kljub temu, da ni ameriški državljan, lahko skliceval na prvo dopolnilo k ustavi ZDA, ki zagovarja pravico do svobode govora in svobode tiska. Britanska sodnika sta ameriški strani konec letošnjega marca dala 3 tedne časa za podajo omenjenih zagotovil, ameriški predstavnik pa je zagotovil, da Assange zaradi avstralsko-ekvadorskega državljanstva ne bo diskriminiran. Omenjena ustavna določila pa, da se ne nanašajo na dejanja, ki mu jih očitajo. Očitno mu je odleglo. Celo noč ni spal, saj je bil pod ogromnim pritiskom. Vsem je težko, toda predstavljajte si, kako je Julianu, ki je bil v Belmaršu več kot 5 let in je moral prestajati ta mučen proces iz svoje celice, kjer je bil izoliran od vseh. Obramba bo sedaj imela več mesecev časa, da poda argumente proti izročitvi, ki naj bi temeljili pretežno na dokazovanju, da Združeno kraljestvo ne more zagotoviti, da bo Assange v Ameriki deležen poštenega sojenja.